V medijih velja pravilo, ni boljše novice kot slabe novice. In v Sloveniji malo novic dvigne tak odziv kot tiste o Janši. Pa če ste zan ali proti. Dovolj je špekulacija, kot Janša gre na dob ali pa Janša se ogiba arestu. Janša se nikoli ni izogibal zaporu. Kako ne komentiram, eno največjih svinjarij in krivic. Nisem strokovnjak za pravo. Informacije, da so Janšo vabili v zapor, na sodišču ne morejo potrditi, čeprav vsi pišejo o njej. Že med Patrijo pa so Janši očitali težave s prevzemanjem sodnih pisanj. Očitno imajo težavo vabiti na naslov, kamor naj bi ga vabili. Odidemo na naslov, ki ga po Matozu ne najde sodišče, lahko pa ga najde vsak, ki pogleda po spletu. Težave z vročanjem sodnih vabil Janezu Janši nemara izvirajo tudi iz tega, da na naslovu, kjer je stanujoč, ni napisanega njegovega imena in priimka na poštnem nabiralniku. Janševe prve sosede pa vprašamo, če sem kaj vseeno najde poštar. Poštar je domačin tukaj okoli ali... Ja, odvisno, včasih ne. Aha. Se menjajo tudi. Ja, seveda, to poštar je zvalena, pride sam že pozno, to ne. Janša je podobno kot številni sonarodnjaki večkrat spremenil kraj bivanja. Iz Grosuplja se je preselil v Ljubljano, od tam sta ženo Urško pred 3 leti odšla na Silovo, sedaj pa naj bi na dopočejo 20. junija. Če gre verjeti časopisom. Včasih so rekli, da že drži, če je natisnjeno na papirju, a časi se spreminjajo.